Dobro jutro, v zadnjem dnevu Majorke, oziroma zadnjem dnevu na Majorki. Poglej, prijatelja. Kje jes, kolega? Kaj je zdaj? Kaj da ga? Šli smo na sever otoka vzadej, za nami. Tam je pristaniško mesto na full letu. A tukaj ne, je pa en full lep mirador, se pravi viewpoint, razgledana točka in vam pokažem, kako zlija. Ješ, kaj špiko. To je to. To je ta lepota. A ne špeda. Zdaj smo v takem mestecu ob morskem, ki se imenuje Pojenca ali pa Poljenka. Ne vem, kako ima oni s tem odsejem, ki ima spodaj to črtico. Itako se odpira še tako v pol devetih, devetih, desetih in kasnej. Tako da je ful vse lepomerno. Vam bo kažem pa še plažo, ki je tukaj edino. Vse je merno, sem ta pa sedere. Tako no, pač res tak čaroben zaključek tega potovanja bo tale današnji izlet na sever Majorke. In potem spotaš turiste v njihovem naravnem habitatu. Takole, evo in še zadnje mesto, kaj bomo obiskali zdaj, kaj smo na Palmi, je Alcudia. Tako da imamo srednjeveško, oziroma po mojem staroveško mesto. Ful lučka noter, tako je historični center, se pravi zgodovinski center, bomo pa zraven dol spodi port, tako da vas bom vzel pa čez vse stvari zraven, pa upam, da kaj dobrega najdemo za ješe. Je pa tako, naprimer, takoj, kaj stopaš noto ob zidje, taka cerkvica. Ja? Mami, want to try the center? V bistvu daja tak vibe to mesto, kar nekaj Hrvatske in Dubrovnik. Hodeš tako v mest med obzidjem, hodeš med temi oskimi ulicami, obdane s lepimi pisanimi tiškami, pa imaš take trdnave v mest, restauracije, trgovine, fuljen izdel. Perfekten moment, da sem začel snimati. V bistvu so taki marketi popularni kar za vse te romanske dežele, da se tako med vikendi, ob jutrih, taki le marketi postavijo, da je na 12. so, prodajajo se sadje, zelenjavo, meso, obleke in podobne stvari. In potem smo šli počas pred pristanišče, kjer smo hodili približno pol urce, da smo prišli lepo do plaže. Takole, pa smo prišli na plažo. Medtem, ko so dekleta lepo počivala na plaži, se malo slikala, pa tako sem jaz rekel, da gre malo raziskvat. V kakšen kilometr sem lepo hodil po plaži, mejhan snimal TikToke, malo snimal za YouTube stvari, ampak res taka lepa, peščena, rajska plaža, modro, turkizno modro morje, tako, dokaj mirno, ampak v zadnji pa sami hotelski kompleksi, ampak še vse je pač tako ena taka izkušnja, ki ti da on vibe Španije. Takole spit kavico, to pa je užitek. In valjda pol brez vrhunske španske hrane spet ni šlo, načosi, pol špela je imela ex Benedikt, pol smo imeli malo palačinke, pa paeljo in podobne stvari in vse valjda je stop razgledom. Enkrat bo tole vse naše, moje, jahtice, celo pristanišče.
pač ta Alcudia je res, res je lepa. Zdaj smo v pristanišču dol spodaj, tiste posnetke, ki ste pregledali, to vse iz tega pristanišča oziroma iz plaže, pa tako. Pa še tu malo brzo je za te restauracije, ki smo bili. V bistvu, kar je res čar teh španskih obmorskih mest, je to, da se pač lahko sprehajaš in sprehajaš ob robu obale in raziskuješ. Obljubim, da to je pa ta zadnja stvar, ki ga bom pojedel, oziroma zadnja hrana klej, ker sem se to pojedel prej, ampak treba je še v slogu iti. Dobro odločitev. Smo si rekli, da naslednjič pa rezerviramo v tej sekciji avte, ker vse smo mi luškan ga sam. Tale mi je bolj, tako bi rekel, je zadovoljiv. Ja, to je to. To je naš gate za domov, tako da se vidimo pa od doma. Adio Mallorca, pa malo spet naprej. Takole, in zdaj smo doma, ker sem v bistvu prišel že iz ta drugega potovanja, ta cajt domov. In ja, da nekaj samo na kratko povem pač tako o izkušnjah na Palmi. Palma de Mallorca, Španija, že nasploh španski vibe ljudi, meni je to ful všeč. Tudi zaradi tega, ker sem študiral španščino in mi je ta jezik in to vse skupaj mi je ful blizu. Druga stvar je pa ta kontrast med plažami, med gorovji, med samimi temi srednjeveškimi, staroveškimi mesti in vse pa to skupaj združeno s kulinariko, z vibom ljudi, z glasbo, z vsem pač, kar se dogaja. Je to res ena neverjetna izkušnja in tudi potovanje zdaj pač ni nek bau-bau več, pač zdaj v koronačasih je bilo to meč, ker mogoče malo težje, ampak zdaj pač, naprimer v Španiji ni nikjer mask oziroma samo na javnem transportu so maske. Kar se tiče ostalih ukrepov, pač nam niso nikjer čist neč preverjali, kaj rega so, da moramo imeti PCT pogoj, ampak ga pa na koncu nismo rabili nikjer pokazati. Meni nisem da na poti tja, tudi osebno niso pogledali nikjer, tako da sam enkrat boarding pass da stam in to je to. Cene kart dal, jaz sem dal 60 evrov za povratno karto, kolegi so dal takrat, ko so kupili še ful prej, oziroma pač tako en par dni prej, so dali 20 evrov za povratno karto, tako da pač ful lahko variera. Leteli smo z Dunaja, kot ste lahko videli, in konec koncev je bila nepozabna izkušnja, kljub temu, da smo imeli mogoče kakšno tako izkušnjo, ki je malo za škripa, ki je vmes ali pa tako, ampak to je pač v družbi sedmih ljudi, če sedem ljudi skupaj potuje, je to v bistvu za pričakovati. Tako da, ja, zdaj pa, kakor sem rekel, sem že z drugega potovanja prišel domov, bil sem v Nici, v Franciji in v bistvu celi Azurni obali skor, ampak to pa tudi pride v posebi pol vlogi, to pa lahko sam zdaj vam dam en tak mehen trailer, ali varianta, da je bilo to moje najlepše potovanje v življenju in definitivno se bom vrnil tja. Tako da, ampak do takrat pa počakajte, gledajte, spremljajte še naprej zadeve, komentirajte spodaj, pošerajte kanal, subscribejte, lajkite in se veste, najbolj pomembna stvar, uživajte in se vidimo v naslednjem vlogu.